Seveda bomo tudi letos prijavili svoje dela na sample, med njimi bodo prav gotovo heroji v pižamah, ki na zelo nenavaden in kreativen način dosegajo ciljne skupine, ki jih nagovarjajo. Prijavili bomo tudi prvo pravo regijsko oglaševalsko kampanjo Laško izziv, ki je s kompleksnim medijskim načrtovanjem dosegla praktično celotno regijo. V teku pa je tudi zanimiv in zaenkrat še skrivnosten projekt, ki ga še ne morem razkriti, lahko pa povem to, da na izjemno kreativ način uporablja podatke.